Skupina Štajn je v sodelovanju s kulturnim društvom Priden Mušic predstavila svoj najnovejši projekt Šutna dnevna soba Kamnika. Najprej je sledila simbolična otvoritev. Nato smo se udeleženci otvoritve lahko ogledali dve predstavi, ena od njih je bila improvizacijska. Nato je Sinan Mihelčič predstavil projekt. Pozdravljeni doma, pozdravljeni v vaši dnevni sobi. Kot je tudi naslov tega našega projekta, ki ga zdaj tukaj čezšutno lahko vidite, pa bom samo v parih besedah opisal, kaj smo mi tukaj delali. Izbrali smo se mladi arhitekti, povabili smo kamniške šolarje in dijake, da bi skupaj začeli oživljati mestno središče, da bi skupaj v bistvu to, tako rečeno, mrtvo, šutno ali pa skoraj mrtvo oživeli. In tukaj vidimo zdaj nekaj rezultatov, kaj smo naredili, kako smo razmišljali. Zdaj, prva stvar, ki jo boste opazili, je, da smo na treh že včeraj dopoldne nalepili neke take velike zelene nalepke, ki vas opozarjajo na to, kaj še imamo na šutni, kdo je tukaj na šutni živel in kaj je tukaj delal. Tako da, če se boste sprehodili, pogledali vse, kar je napisano, potem se ozrite malo še tudi na te lepe fasade in preberite tudi točno to spominsko ploščo, da vidite, kdo je tukaj živel. Potem naprej oblikovali smo nekaj pohištva za našo dnevno sobo, na katerem lahko sedite, imate tudi pripravljene mizice, imate pripravljene koše za smeti, imate kovita nova za rože in pa poskrbeli smo tudi za ekološko razsvetljavo, ki jo boste videli na dveh delih nad nami, katero poganja sonce, po noči pa vam bo ambientalno razsvetljevala šutno.